Naj vam predstavim ekološke, elektronske in solarne sveče Vestina. Vestina Solar je sveča, ki deluje na sonce. Ima veliko solarno površino, skozi katero sprejema sončne žarke. Torej, sončni žarki napolnijo baterijo v notranjosti in potem sveča deluje. Sveča deluje, deluje, gori, gori, gori v vseh vremenskih razmerah, po dnevi, po noči, v slabem vremenu, v dobrem vremenu in gori do 1000 dni. Kako jo aktiviramo? Gre zelo enostavno in sicer odvijamo pokrov in potegnemo slamico. In sveča je aktivirana. In tudi sedaj v času 1. novembra, ko bo vreme slabše, ni nobenega problema, sveče so napolnjene za 14 dni. Torej, tudi v slabem vremenu bo delovala, potem pa potrebuje do 4 ure sončne svetlobe dnevno, da sveča gori. No, sveče Vestina so bile že od samega začetka zelo dobro sprejete. Mislim, da so naši kupci zelo dobro sprejeli Vestino Solar, predvsem zaradi dolge življenjske dobe, kajti gori več kot 3 leta. Poleg tega je sestavljena iz okolju zelo prijaznih materialov. Zakaj smo zbrali steklo? Steklo smo zbrali iz 3 razlogov. Prvi je ta, da steklo daje neko dodatno težino, tako da je sveča stabilna, ne morejo ne veter, ne dež premakniti. Drugi razlog je ta, da je steklo zelo dobro, najboljše za reciklirati. To pomeni, da po uporabi, ko sveče odvržemo, se steklo zmelje in uporabi za nove izdelke, kar je za okolje tudi zelo dobra rešitev. No, tretji razlog pa je ta, da so sveče enostavno lepe. Steklo jim daje eno eleganco. Tako da so sveče Vestina prav gotovo dobra izbira. Kako jih najdemo na policah? Poskrbeli smo, da embalaža zelo dobro izstopa. Torej, sonček nakazuje, da gre za izdelek, ki deluje na sončno energijo. Potem Vestina Solar, ime, že iz Solar razvidno, da gre za sončno delovanje. Eko izdelek, da gre za okolju prijazen izdelek, kajti namesto 50 sveč, ki jih prižgemo na leto, prižgemo samo eno svečko in ta sveča gori. Gre pa tudi za slovenski izdelek, izdelan v Sloveniji, kar pomeni, da je tudi vrhunske kakovosti, kajti prav vse izdelke Vestina izdelujemo na sedežu našega podjetja oziroma v Radovljici in so izdelani v Sloveniji. Poleg tega, da so naši kupci zelo dobro sprejeli prvi model sveče, pa po 5 letih, kar jih proizvajamo, smo dobili veliko prošenj, da izdelamo še nove motive. In tako smo letos na trg dali še nove oblike. In ožje, in bučke, in nove barve. Delujejo pa ravno tako kot prejšnja, ki ste jo predstavila. Ja, vse delujejo, vse solarne sveče delujejo na isti način, po istem principu, se tudi aktivirajo in v teh vremenskih razmerah, kot sem govorila malo prej, gorijo do 1000 dni. Kar se mi zdi, da je to zelo ena dobra ekonomična, tudi varčna rešitev za tako trajen izdelek. Pa še lepe so. Pa še lepe so, ja.